Junija je konec in za nami so prireditve in praznovanja v občinskem prazniku. Tako kot vsak mesec pa z nami v našem studiu, kdo drug kot trboveljski župan, gospod Vili Treven. Prijeten pozdrav. Tudi vam. Tako kot omenjeno, veliko je bilo različnih praznovanj in prireditev v občinskem prazniku. O tem sva že govorila, tokrat pa me zanima, kakšna je celotna investicija finančna iz občinskega proračuna šla za ta praznovanja. Ja, res je bilo veliko praznovanj in tudi naporen mesec je bil tam od 25. maja pa do 29. junija so te prireditve potekale. Torej, obe osrednji prireditvi, veliko kulturno-zabavni, tako Anduht kot Novšiht, sta nas stali iz občinskega proračuna 20 tisoč evrov, od tega smo dobili 6500 sponzorskih sredstev, se pravi 13500. Sama osrednja prireditev v Delavskem domu je bila vključena s pogostitvijo 4150 evrov, no potem smo pa sofinancirali še ostale prireditve društev, kulturnih, športnih, ki so potekale v sklopu tega praznika v višini 6000 evrov. V proračunu za letošnje leto pa imamo za prireditve, proslave in občinski praznik 56000 evrov. Sedaj pa, če nadaljujeva kar in se naveževa na preteklo občinsko sejo, ponavadi kar ohranite mirno kri, tokrat pa so vas predstavniki SNS-a kar malce sprovocirali. Postavili so v bistvu neko vprašanje, na katero odgovora niso ravno dobili. Mogoče malo o tem boste sami pokomentirali. Ja, nikakor mi niso sprovocirali, bodo pa poskušali, če na vsaki seji bolj. Če bi kdo pazljivo poslušal, oziroma opazoval mojo reakcijo, bi lahko ugotovil, da sem nakazal v smeri razlikovanja, kaj je legalno, kaj pa legitimno. Kaj hočem s tem povedati? 8 let so bili na oblasti v občini Trbovlje. In če bi takrat ravnali gospodarno, racionalno z občinskim premoženjem, ne bi razprodajali nepremičnin, prodali so v obdobju 2003 do 2010, za 4,6 milijona evrov nepremičnin, po ceni 9,15 evrov, z zavezo kupca, da bo tam zgradil proizvodne prostore in zaposlil toliko in toliko brezposelnih oseb. Nič drugega se ni naredilo iz teh prodaj, kot preprodaje znotraj posameznih gospodarskih družb kupcev, zato da se je zablisala sled, da se je sledljivost skušala. Sedaj pa seveda v času gospodarske krize pa želi ta kupec prodati nazaj te nepremičnine. Zato je občina v 2 primerih zahtevala oziroma sporočila prodajalcu namero predkupne pravice. Predvsem zaradi razloga, da smo ugotovili, po kakšni ceni se sedaj to zemljišče prodaja. Veste po kakšni? Po 71,5 evra. Se pravi, da je količnik 9. To hočem povedati. In če si načelen pri svojem delu in če odgovorno opravlja svojo funkcijo, potem ni samo legalno, ampak tudi legitimno, da aktualni oblasti postavljaš vprašanja v zvezi s tvojo skrbjo o usodi občine Trbovlje. Če pa sam tega nisi počel v času, ko si imel možnost za to, potem pa je sicer legalno postavljati vprašanja, ni pa legitimno. Na to sem hotel opozoriti in moram povedati, da bom na vsaki naslednji seji z argumentiranimi in pisnimi dokazili pokazal, kako nenačelno so vladali preteklih 8 let. In s tem ponazoril razliko med legalnostjo in legitimnostjo. Jaz lahko nekoga šibam, če se držim pravil, ki veljajo v družbi. Če pa ta pravila kršim, potem pa za temu nekomu drugemu ne moremo očitati tisto, česar se jaz nisem držal. V tem je problem. In na to sem hotel povedati. Kar se tiče pa podžupanje, vsak svetnik ima na voljo po določbi poslovnika 3 minute za to, da postavi vprašanje in tudi obrazloži. Podžupanja je vprašanje postavlja 4 minute in pol. Zato sem jo moral v skladu z določbo poslovnika opozoriti, ker je enaka med enakimi. Kot tudi jaz, prvi med enakimi.
Kako torej komentirate, da je bila gospa podžupanja, torej Jasna Gabrič, nekako na občini zaposlena za to, da bi ona v bistvu bila zadolžena za pritek nekih evropskih in državnih sredstev, pa jih do sedaj ni priskrbela, vsaj po mnenju SNS-ovih svetnikov? To je njihovo vprašanje in njihov problem. Noben pa sam iz njih ne more biti uspešen, če za sabo nima ekipe. In tudi za posamezne projekte, tudi za evropski, ki se financirajo deloma tudi iz evropskih sredstev, seveda je sestavljen poseben projektni tim in ta projektni tim izvaja vse naloge v zvezi s pripravo, realizacijo in samo oživljanje tega projekta. Zato torej ni samo na podžupani, ampak je na konkretnem timu. Vedno poudarjam, da nisem zadovoljen z izplenom iz evropskih kohezijskih strukturnih skladov. In prav je tako. Vendar moram reči, da se stvari izboljšujejo in da smo določena evropska sredstva in na določenih razpisih že uspeli. Mogoče kar poveva, kateri so bili te uspešni razpisi? No, poglejte, iz 6. razpisa razvoja regij smo pridobili za rekonstrukcijo in obnovo Kešetovega oziroma Rodarske ceste od Partizana do Dimnika in Kamnikarja 728 tisoč evrov. Še kakšen uspešen? Ja, še. Dobili smo tudi sredstva za vrtec, dobili smo tudi nepovratna sredstva za rekonstrukcijo lokalne ceste Bokalj Potoška vas in tako naprej. Če se še naveževa na preteklo sejo, svetniki SNS so izpostavili tudi projekt obnove osnovne šole Trbovlje. Zanimalo jih je predvsem zadolževanje občine ter drago kreditiranje. Pa boste kar povedali, kako je s tem sami? Takšno zadolževanje bi jih lahko zanimalo takrat, ko so oni najemali kredite. Recimo za obnovo, rekonstrukcijo, pa izgradnjo telovadnice pri osnovni šoli Tončke Čeči in tako naprej. Kar se tiče kredita za osnovno šolo Trbovlje, smo mi to pojasnili tudi v odgovorih na svetniška vprašanja. Očitno teh odgovorov ne berejo, ker če bi brali te odgovore, potem ne bi postavljali ponovno ista vprašanja. Namreč vodimo register svetniških vprašanj in tudi odgovorov in njihova vprašanja se ponavljajo. Povedal sem, da se bodo čez dalje bolj ponavljala. Sprašuje tudi vprašanja, ki nimajo nobene osnove. No, kar se tiče pa samega zadolževanja v zvezi z osnovno šolo Trbovlje, moram reči, da smo si v proračunu zagotovili 2,4 milijona evrov možnosti kreditiranja za pridobitev sredstev. Vendar, ne smete pa pozabiti, da imamo podpisano od novembra 2012 pogodbo z ekološkim skladom za dodelitev nepovratnih sredstev v višini 933 tisoč evrov. Vendar ta sredstva bodo operativna šele po tehničnem pregledu in pridobitvi uporabnega dovoljenja. In če odštejemo teh 2,4 milijona evrov, 933 tisoč evrov, pomeni, da se bomo dejansko zadolžili za 1,4 milijona evrov, ker bomo ta sredstva banki takoj vrnili in s tem tudi zmanjšali dolg v septembru prihodnega leta. Kaj pa se v tem trenutku dogaja s tem projektom? Izbran sklep o izbiri izvajalca je pravnomočen. Izbran je bil kolektor Idrija. Sedaj se pripravlja pogodba in potekajo razgovori z pooblaščenci iz te firme. Sam pa se bom v 16. oziroma 17. julija sestal z direktorjem te gospodarske družbe in se pogovoril o vključevanju domačih gospodarskih družb pri sami izvedbi tega projekta. In kdaj naj bi se konkretna investicija začela oziroma dela? Ja, dela se bodo začela po podpisu pogodb. Jaz mislim, da sredi julija. Moram reči, da smo, nazadnje sem bil pri ravnateljici osnovne šole pretekli torek. Moram reči, da smo se določene zadeve že dogovorili, da tako učiteljski zbor kot tudi starši podpirajo to investicijo, čeprav se vsi zavedamo, da bo ne samo finančno, tudi vsebinsko, organizacijsko zelo zahtevna. Vendar pa, če imamo pa v ozadju cilj, da bo čez eno leto, da bodo pogoji, ko bo dejansko
šlo za novo šolo, da bodo pogoji tako za učence kot tudi za učiteljski kader neprimerno boljši, kot so sedaj. Se pravi, malce stisnimo zobe, pokažemo obilo dobre volje in skupno bomo ta projekt lahko uspešno realizirali. Torej ste se že dogovorili, kako bo v tem času potekal pouk? Seveda, vse je dogovorjeno. Tako v osnovni šoli Ivana Cankarja, kot v dve učilnici bosta v domu kulturnega društva Svoboda 2, potem učilnica bo v poslovnih prostorih Elektro Trbovlje, poslovna enota Zasavje, potem imamo učilnice v podružnični šoli Aleza Hohrata 2 in pa tri učilnice za starejše, za višje razrede v prostorih bivše strojne tovarne v lasti skupine NLB, v tistih prostorih, ki bomo sedaj malce preuredili, obnovili, kot je bila takrat, ko smo delali srednjo tehnično šolo leta 2000, kot je potekal pouk eno šolsko leto za dijake srednje tehnične poklicne šole. Svetnik Grega Meterc je na seji vprašal tudi, kakšni so pogledi občine za celostno ureditev kolonije Njiva. Mi, da smo o tem že nekaj govorila, pa mogoče povemo zdaj, kako se s tem projektom oziroma kaj se dogaja na tem področju. Kar se tiče same Njive, seveda gre za vsebinsko zelo zahteven projekt, ker gre za kulturno varstvo stavb, za stavbno dediščino. Mi smo se v dogovoru z večinskim lastnikom, to je Spekter, D.O. Trbovlje, že dogovarjali za sodelovanje pri tem projektu praktično eno leto in pol. Občina je razselila vse najemnike iz stanovanjskih objektov 22 do 25, tako da je pokazalo bilo dobre volje za sodelovanje pri tem projektu. Moram pa reči, da je Spekter podal pobudo za spremembo odloka prostorskega pupa za področje Ter Svobode Njiva, in hkrati tudi za spremembo odloka, občinskega odloka o varstvu kulturne, stavbne in tako naprej te dediščine. Mi smo to pobudo sprejeli, jo bomo tudi strokovno obdelali. Moram pa povedati, da v tem postopku sodeluje tudi Zavod za varstvo naravne in kulturne dediščine Ministrstva za kulturo, ki ima sedež v Celju, in seveda bodo oni v tem postopku morali izdati tudi svoje mnenje. V končni fazi pa bo o prenovi oziroma o tem projektu Njiva odloča občinski svet občine Trbovlje. Občina je leta 2007 odštela skoraj 600 tisoč evrov za objekt mehanike. Zanimanje za ta objekt oziroma področje so pokazali tudi študentje, ki so dali nekakšne predloge. Mogoče malce o tem poveste, kako je sedaj s tem? No, če lahko skromno komentiram, jaz nikdar ne bi kupil ta objekt, če bi bil župan v tistem času. To se je izkazalo tudi sedaj, v času krize, ko dejansko ne dobiš oziroma ni sposobnega investitorja za to, da bi lahko mehaniko preuredil v trgovsko-poslovni center, kot je bilo po informacijah, katerimi razpolagamo, takrat tudi predvideno, se pravi, da se na področju objekta mehanike in pa podružnične šole Aleza Hohrata uredi trgovsko-poslovni center Mercator. Tudi Tuš recimo se zanima in bi rad uredil novo vele trgovino na področju bivše rudniške kovačije na območju strojne tovarne Trbovlje, vendar na žalost investitorja ne dobijo, kar je tudi povsem logičen in upamo, da se bodo zadeve spremenile na bolje. Zdaj, mi smo lani organizirali kot vsako leto arhitekturno delavnico, sodelovanje s Fakulteto za arhitekturo in gradbeništvo. No in v vsebinske predloge smo vključili tudi objekt mehanike. In moram reči, da je bilo prav veliko zanimanja študentov za ta objekt mehanike in so dali različne predloge, da bi bil center teh novih investicij, center novih znanj in tako naprej. Seveda bo pa od sposobnosti proračuna občine Trbovlje odvisno, kako in kdaj bo lahko občina v ta projekt, po domače povedano, ugriznila. V tem trenutku žal ne, ker imamo zelo velike težave. Še posebno bo te težave ekskalirale v letu 2013 z samim proračunom,
ne samo občine Trbovlje, tudi ostalih občin, če poznate javno-finančne razmere na ravni države. Tako da, kot pravim, čas prenove ali pa obnove mehanike v druge vsebine še ni prišel. Bova za naše gledalce še malce povedala, kaj se dogaja z investicijami, v kateri fazi so, mogoče malce v financah. Najprej podiva na rekonstrukcijo lokalne ceste Trbovlje-Klek mimo zdravstvenega doma do vrtca Pika Polonice. No, ta cesta je bila končana. Skupna vrednost te investicije je bila vključena za odkupiti 350 tisoč evrov, tako da smo jo tudi v sklopu občinskih praznikov tudi predali namenu. Sedaj bodo pa seveda še določene končne odmere zemljišč in seveda nas čaka se sklenitev aneksa z gospod Alenko Gačnik-Forte, ki je prikazala veliko razumevanje za to, da smo lahko to območje varno uredili in predvsem za naše najmlajše. Rekonstrukcija mestne ceste na območju Novi dom na odseku vrtec Mojca, srednja šola kovinarsko-strojne usmeritve. No, pri sami realizaciji smo imeli določene probleme v zvezi z odstopom prvotnega izvajalca del, tako da smo morali pridobiti novega izvajalca, ki je ta dela končal. Vrednost investicije se je tudi podražila za 41 tisoč evrov. Moram reči, da je ta investicija bila v končni fazi kvalitetno narejena in tudi v dobro zadovoljstvo vseh, ki to cesto uporabljajo, vseh, ki živijo na tem območju in tudi tistih, ki imajo garaže. Seveda pa bo potrebno sedaj opraviti določene odmere, ker so se posegi skozi daljše časovne obdobje na občinska zemljišča kar gradirali in bo potrebno te odmere še pripraviti. No, moram pa reči, da gremo tudi v tem mesecu še v samo rekonstrukcijo gornje ceste na Novem domu in sicer na relaciji Požun-Ahac in tudi ta cesta bo narejena še med temi poletnimi meseci. Tudi zaključena potem. Tudi zaključena. Obnovitvene investicije z področja sodelovanja med občino in komunalo Trbovlje, kaj na tem področju? Torej, mi vsako leto skupno v decembru pripravimo načrt teh obnovitvenih investicij, no in te obnovitvene investicije so v letošnjem letu vrednostno gibljajo nekaj čez 1,2 milijona evrov. Od tega je največja investicija 535 tisoč evrov, kompletna zamenjava vročevoda Kešetovo Salomin. Ta dela potekajo, gre za to, da se bodo realizirali veliki prihranki, ker se sama velikost vročevodne cevi zmanjšuje za 100%, iz 400 na 200 mm in pa seveda za kvalitetno izvedo tudi priključkov na odjemnih mestih na območju Salomina in tudi Kešetovega, kar bo seveda prineslo ogromne prihranke in s tem seveda tudi prispevalo k nepovečanju cene ogrevanja toplarne Trbovlje. Občina bo investirala tudi v vodovod Bevško? Ja, ta investicija poteka že od lanskega leta. Tudi tu smo imeli probleme z izvajalcem. No, mi smo v preteklem tednu na podlagi pogajanj sklenili pogodbo z novim izvajalcem, tako da bodo dela končana najkasneje v mesecu juniju. Potem nas pa seveda čaka še kompletna ureditev vodovodnega režima in sistema z vodohramom Mačkun, gre za telemetrijo, se pravi za računalniško vodenje kompletnega vodovodnega sistema v občini Trbovlje, ki se napaja iz javnega vodovoda v upravljanju javnega podjetja Komunala Trbovlje. Potem pa še rezervoar Katarina Čeče, izgradnja tega. Gre za vodohram, nov vodohram, ki bo zagotavljal dovolj velike količine in kvalitetno vodo v tej krajevni skupnosti, ker imajo probleme. Določene probleme so imeli tudi krajani na Dobovcu. Tukaj imam jaz zelo načelno stališče, ki sem ga povedal, čeprav to krajanom ne eni ne drugi krajevni skupnosti ne najbolj povšeču. Gre za obvezno javno gospodarsko službo, se pravi oskrbo z pitno vodo. Gre za zadeve, ki so tako po zdravstveni, kot tudi sanitarni plati in po življenjski plati zelo pomembne za ljudi
In to službo lahko upravlja samo javno podjetje Komunala Trbovlje oziroma drugo podjetje, ki izpolnjuje pogoje po zakonu o javnih gospodarskih službah. Ne pa nikakršna krajevna skupnost, pa določeni vodovodni odbori v teh krajevnih skupnostih. In enostavno ne razumem teh razmišljanj, teh pogledov. In moram reči, da se sedaj v dogovoru z komunalo, se bodo ta vodovodna mreža v obeh krajevnih skupnostih usposobila v takšni meri, da bo lahko javno podjetje Komunala Trbovlje prevzelo ta mreža v svoje upravljanje, vzdrževanje in tako naprej. Povejte nam, ali drži neuraden podatek, da z energetsko sanacijo vrtca Ciciban, pri kateri je občina računala tam nekje skoraj na 160 tisoč evrov, ne bo nič in zakaj? No, to, da ne bo nič, to nisem prepričan. Drži pa, da je bil prvi sklep ministrstva negativen. Vso dokumentacijo je pripravila posebna projektna skupina in zunanja svetovalna služba Stratos, ki za občino upravlja ta dela že, ne vem, 8 let, na primer. No in kar se vrtca tiče, niso pridobili ustreznega mnenja z Ministrstva za šolstvo, šport, tako da to mnenje, v katerem je bilo enostavno povedano, to, da sama gradbena pa energetska sanacija vrtca Pika Polonica ni razvojno pomembna za predšolsko vzgojo v občini Trbovlje. No, moram reči, da sem se pretekli mesec sam vključil v reševanje tega projekta in smo z dodatnimi argumenti že pridobili pred 14 dnevi novo mnenje, ki je pozitivno mnenje. No, ker pa je Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo izdalo negativen sklep, je pa seveda pravna pot pritožba na ustavno sodišče oziroma uvedba upravnega spora. Zato se nismo odločili, ker je pred vrati nov razpis razvoja regij, 7. razpis in seveda rezultati tega razpisa bodo znani najkasneje konec meseca oktobra, tako da se bomo s tem projektom zopet prijavili na razpis razvoja regij. Menite, da boste tokrat na tem razpisu bolj uspešni? Da, saj je mnenje Ministrstva za šolstvo, šport pozitivno. Občina je tudi opremila prehode za pešce s svetlobnimi signali. To je bila investicija v kakšnih finančnih sredstvih? Vidite, tudi jaz ne razumem svetnikov, zakaj postavljajo zame takšna banalna vprašanja. Ne? Za koga bomo skrbeli, če ne za ciljne skupine najmlajših šoloobveznih otrok in pa starejših? Za koga? In zato sem tudi jaz se zgledoval po dobrem zgledu tudi sosedne občine Zagorje ob Savi. In se je dogovoril in smo v letošnjem proračunu zagotovili sredstva za osvetlitev 3 prehodov. Prehoda pri medobčino in osnovno šolo Trbovlje, prehoda v mestnem parku za dijake gimnazije in ekonomske srednje šole in prehoda za pešce pri osnovni šoli Ivana Cankarja. Predvsem v skrbi za varno vključevanje v promet oziroma za varen prehod osnovnošolcev in pa srednješolcev. In tukaj seveda sem tako zadovoljen in vesel, da me nobeno še takšno banalno vprašanje ne more požreti moje dobre volje. Sama vrednost investicije je bila 29 tisoč evrov, od tega 7 tisoč, nekaj čez 7 tisoč evrov Direkciji Republike Slovenije za ceste, ker oni upravljajo z regionalnimi cestami, smo morali plačevati od zapore cest do postavitev signalne kanalizacije in tako naprej. No, 22 tisoč evrov pa podjetju Javna razsvetljava Ljubljana, ki ima koncesijo za področje naše občine. V parku je občina postavila tudi javno stranišče. Ali je investicija občino res stala kar 50 tisoč evrov? Res. No, mi smo že v preteklem letu za ureditev igral, sanitarnih podlog in ostalo v park vložili 70 tisoč evrov. Predvsem zato, da seveda izboljšamo kvaliteto
preživljanja prostega časa otrok v tem mestnem parku. No, na pobudo svetnic in svetnikov občine Trbole v lanskem letu pa smo pristopili tudi k ureditvi javnega WC-ja. Vrednost tega WC-ja je bila 38 tisoč evrov, 7 500 evrov so bile, je bil strošek projektne dokumentacije in pa še ostali stroški za pridobitev takse, pridobitev uporabnega dovoljenja in tako naprej. No, zbrali smo tudi upravljavca teh javnih sanitarij, to je podjetnik Judeš iz Trbovelj, no in tudi, ki bo skrbel za kvalitetno delo oziroma za kvalitetno storitev. No, vrednost te mesečne pogodbe za njim pa je 1250 evrov in je bil najcenejši ponudnik. Torej, mesečno vzdrževanje je 1200? Mesečno vzdrževanje in pa zagotavljanje sanitarnega materiala in čiščenja in tako naprej. V Trbolje je prišel arhitekt Zveze paraplegikov Slovenije. Povezali ste se z društvom zaradi problema, ki je nastal med prehodom mladinskim centrom in DDT. Kaj ste potem na tem sestanku sklenili oziroma se pogovorili? Obiskal nas je gospod Planinc, ki je arhitekt, strokovnjak z tega področja. Moram reči, da smo mu predstavili ta problem, ki so ga reševali tudi naprimer na arhitekturni urbanistični delavnici sami študentje. No, dogovorili smo se, da bo v mesecu juliju dostavil tri variante ureditve poti za gibalno ovirane osebe in potem se bomo skupno odločili, katera varianta bo optimalna in jo tudi potem realizirali. Se pravi, eno od najbolj optimalnih tako, boste realizirali. Tako. Vsem kulturnim društvom, razen dveh, ki ste se pritožili, so v mesecu juniju bile nakazane dotacije za prvo polovico leta. Kateri društvi ste se pritožili in zakaj? V letošnjem letu je prišlo do določenega zamika pri financiranju, proračunskem financiranju teh kulturnih društv, predvsem zaradi tega, ker je občinski svet v lanskem letu sprejel nov pravilnik o financiranju kulturnih društv oziroma teh dejavnosti. No, mi smo vsem 18 društvom nakazali sredstva po predhodnem podpisu pogodb za letošnje leto. Na dve društvi, sicer folklorna skupina, DPD Svobode center in pa, če se ne motim, Mažoretke, pa sta se pritožili. Njihova pritožba ni bila utemeljena, kar smo ugotovili tudi na skupnem razgovoru, tako da nista sprožili pritožbeni postopek in seveda sedaj se je pogodba podpisala in tudi sredstva nakazala. Kaj pa je bila vsebina pritožbe? Niso bili zadovoljni z višino teh sredstev. Premalo sredstev po njihovem. Po zadnji seji zagorskih svetnikov, na kateri je župan Švagan predstavil novo, bodočo gazelo, če lahko tako rečemo, podjetje mladega Trboveljčana Saša Kneza, se v Trboveljah zastavlja vprašanje, kako to, da je trboveljska oblast iz rok spustila tako perspektiven kader. Knezovo podjetje je namreč streho nad glavo poiskalo v zagorskem RCR-u. No, to vaše vprašanje nima nobene podlage in je tudi tendenciozno. Namreč gre za problem povsem preprosto zadevo. Gospod Sašo Knez ima dve podjetji. Eno podjetje za proizvodnjo letalskih delov, drugo podjetje pa za izobraževanje. Podjetje za proizvodnjo letalskih delov ima z gospodom Cestnikom na cesti Tončke Čeč 26 v Trbovljah. Ker je pa v Zagorju letališče, je pa tam ustanovil podjetje za izobraževanje bodočih pilotov in je to tudi povsem logično. Tako da gre za tendenciozno vprašanje in upam, da sem na kratko odgovoril. Eno podjetje za proizvodnjo je v Trbovljah, zaradi letališča pa je podjetje za izobraževanje sedež v Zagorju. Se pravi, zgolj zaradi letališča. Kar je tudi logično in seveda racionalno. Že zadnjič sva govorila o konferenci za novinarje. Takrat ste mi rekli, da bo sklicana po občinskem prazniku, sedaj je mesec na okrog, julije, še vedno pa nekako novinarji nismo dobili povabila. Poglejte, jaz sem takrat rekel, da bo konferenca sklicana, kot bodo poznani rezultati izvedbe javnih naročil za večje investicije. In pri tem tudi vztrajam in ta konferenca bo sklicana. Mi še nimamo še vseh rezultatov,
Imamo za investicijo v rekonstrukcijo osnovne šole, imamo za obnovo rekonstrukcijo ceste Partizan zdravstveni dom, prvo fazo, nimamo pa še vseh. Bilo bi pa nelojalno ali pa nekorektno, da bi sklicali tiskovno konferenco, naprimer prihodnji teden, ko so že nekateri novinarji na dopustu. Zato smo se odločili, da bo ta tiskovna konferenca v mesecu septembru. Do takrat pa se boste morali novinarji zadovoljiti z mesečnimi oddajami in informiranje gledalcev, poslušalcev na televiziji Trbovlje. Mimo grede, vse oddaje televizije Trbovlje so v arhivu in se lahko ogledajo na spletni strani občine Trbovlje. Na televiziji ETV, na radiju Trbovlje, preko rednega obveščanja in tekočega obveščanja spletne strani občine Trbovlje. V septembru pa bo ta tiskovna konferenca, to vam pa obljubljam. Se pravi, ste na voljo za vprašanje in odgovore. Vedno. V jeseni pa vedno boste tudi povabili novinarje. Tako, vedno. Dobro. Jaz se vam za danes zahvaljujem. Lepo je bilo z vami klepetati in upam, da se vidiva tudi prihodnji mesec. Hvala lepa tudi vam. Tudi meni je bilo prijetno v vaši družbi in preko prijazen pozdrav vsem gledalkam in gledalcem naše televizije.